Ciao migi migi ekipa, dva izziva sta že za nami in v tretje gremo rado. Nov izziv, ker je avgust, zdaj za dopust in smo vsi posod tako raztreseni z našimi otroci, demo nareči mini. En mini migi migi izziv. Zbirali bomo vrhunske top kraje, kamor gremo lahko z našimi otroci, nečaki, vnuki, se veste, s manjšimi ljudmi. Kako se prijaviš? Easy, greš na spletno stran www.migimigi.si/migise in se tam prijaviš v izziv. Pofotkaš lokacijo, kjer je tep in miniju najbolj cool. Od spod nekaj napišeš in dodaš še hashtag minimigimigi. Že sam zato, ker se boš prijavil, dobiš nagrado topa, ne? Ampak imamo še boljše nagrade. Prva top nagrada. Vikend paket v hišici na drevesu. Hudo. Druga nagrada, družinske karte z arboretom Volčji potok in za kobilarno Lipica. In tretja nagrada, ja to kar delamo, da bomo skupaj sestavili najbolj vrhunski vodič in si ga pošeral med sabo, da bomo vedeli, kam gremo lahko s tamanjo. Ok, pet gremo, ajde akcija, migi, migi. Ideje za osvežilne poletne izlete. Za vse naše minije! Pa te z migi z mano, ej no!